Pozdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes bomo govorili o odnosih. Govorili bomo tudi o tem, o prioritetah, ki jih imamo ljudje, ker pač lestvica se razlikuje od človeka do človeka. Zdaj, če gledamo zame, recimo, jaz zase vem, da meni je družina na prvem mestu. Se pravi, vse ostalo podrejam temu, da je pač moja družina v redu. In takrat, recimo, ko je karkoli, da se dogaja v moji družini, takrat vse odpade. No, naj vam povem, da zadnjih nekaj dni nisem snemala video prav zaradi tega, ker je pač moj oče imel nesrečo in sem bila negotova, kaj se bo zgodilo. Bil je v bolnici in zdaj je doma in je vse v redu. In takrat, ko sem obremenjena z družino, obremenjena v narekovajih, dejansko vse ostalo odpade. Delam vse mimo grede, ravno tako se je dogajalo, ne vem, ko so bili otroci bolni, ali ko je, ne vem, se starejša hčerka ponesrečila. Pač vse ostalo sem prirejala temu, da je bila moja družina v redu. Drugi ljudje, nekateri, imajo pa pač na prvem mestu mogoče denar. In bojo vse naredili za to, da imajo pač tisti kupček na banki in ni pomembno, koliko ur posvečajo temu, da pridejo do denarja. Zadnjič sem govorila z enim gospodom in je rekel, da mu sploh ni jasen, zakaj je njegov zakon šel po zlu, oziroma je rekel, da razume, da je šel po zlu, ampak da njegova dva otroka ne želita niti govoriti z njemu in da nima nobenih stikov. Je rekel, pa se jaz sem delal za preživetje družine. Mogoče pa preveč delal za preživetje družine in je pozabil na to, da mogoče pa družina potrebuje še kaj druga, kot pa samo denar. No, in mogoče nekdo ima pa pač na prvem mestu zadovoljevanje čustvenega primanjkljaja in to je potreba po potrditvi, recimo. Če nekdo ni v otroštvu dobil potrditve, če ni dobil pohvale, če je bil vedno vzgajan s kritiko, se lahko zgodi, da nekako ima podzavestno prepričanje, da ni dovolj dober. In se pravi, pol v zunanjem svetu išče potrditev. Potrditev v službi, da mu rečejo, da je dober, da dobi mogoče kakšen aplavz, da dobi kakšno nagrado, da nekdo reče, dober si. Se pravi, hrepeni po tej pohvali in dobro, to je zdaj moje laično mnenje, ampak jaz mislim, da človek, ki ne dobi potrditve strani očeta, se pravi, te moške avtoritete, bo hlepel po tem, da bo celo življenje iskal neko odobravanje. Ker prav oče, ne, ta moška energija je potrebna za zgraditi temelje tudi v materialnem svetu za preživetje, ne. In kdor tega pač v mladosti ni dobil, bo potem naredil vse v življenju, da pač v službi dobi neko pohvalo in da nekdo reče, ej, dober si, dober ti gre, res si odličen, odličen. In tako naprej. In potem kaj, kje se začne? Tak človek, ker ima potrebo po odobravanju, to odobravanje je dobil v službi in verjetno potem na partnerskem odnosu pa nekaj škripa. In partnerka se začne pritoževati, cele dneve si v službi, samo delaš, nič te ni doma in po možnosti sodelavci grejo včasih še na pijačo in tako naprej in začaran krog. In seveda, kaj se zgodi? Doma dobi kritiko, on pa hrepeni po pohvali in začne bežati še bolj v službo tiste odnose, kjer hranijo njegov primanjkljaj in se v bistvu začne razkol. Zdaj, seveda, kje je rešitev? Rešitev ni, da se partnerka spremeni, ampak da vsak pri sebi pač pogleda svoje odnose in reče, aha, tukaj noter ga pa mogoče jaz sem mečkam biksam in da ozavestimo svoje podzavestne programe. No in zdaj seveda gremo na knjigo, ko imajo duše žur. Tukaj noter boste najdeli kup teh podzavestnih programov, da lahko preverite. Preverite, če imate mogoče v svoji podzavesti program, potrebo imam po, ne vem, po kupovanju ljubezni na ena zadnje. Recimo, jaz sama vem, da sem imela težave s tem, da sem imela potrebo po kupovanju ljubezni, se pravi, bi vse naredila, da bi nekomu ugodila, nekomu, tudi strankam.
In zaradi tega pač nisem znala reči ne, zaradi tega nisem postavila jasnih mej, zaradi tega je bilo pa tako, da daš mezinci in pride na koncu do tukaj gor in takrat, ko začneš postavljati meje, ljudje okrog tebe pisan gledajo, ker rečejo, pa ko ti pa je, si bila zmerom tiho. Tako da, ne? Tukaj noter pač vsak izmed nas je na svoji poti učenja, da vsi delamo neke korake v življenju in pomembno je, da prepoznamo, katere vzorce imamo. Če imamo pač potrebo po potlačevanju svojih čustev, smo na dobri poti, da se začne nekje odražati avtoimuno obolenje. Zdaj, jaz vam priporočam, da sicer preberete knjigo, ko telo reče ne, sicer to ni knjiga za pred spanjem, ker dejstvo je, da ta knjiga je polna zgodb, teh zgodb, težkih zgodb, kako so ljudje pridelali avtoimuna obolenja. No, knjigi, ko imajo dušo žur, sem pa izpisala podzavestna prepričanja, ki pa lahko vodijo v avtoimune bolezni oziroma prav iz te knjige sem šla izpisevati ven možne podzavestne vzorce, ki jih nekdo nosi. Recimo, za mamo nisem dovolj dobra. Oziroma, tudi za očeta nisem dovolj dobra, za nikogar nisem dovolj dobra. V duši nosim zamero do očeta, ker se nikdar ni postavil za mene. Jezna sem na očeta, jezna sem na mamo. Pač pomembno je, da ozavestimo naše podzavestna prepričanja, druga zadeva pa je, da jih počistimo. No, danes sem dobila vprašanje, kako, katere vaje so to. Lejte, vsi tisti, ki ste na poti iskanja orodi, tukaj noter v knjigi, ko imajo duše žur, imate na strani 216 zdravilno molitev dekodiranja v treh korakih. In kaj boste s tem naredili? V glavnem, prva stvar je, da preverite, če imate podzavestni vzorec, ki blokira ali pa ki ste ga na način prinesli sabo in zdaj v bistvu plešete tako, kot imate ta program. To je tako kot računalnik. Pač računalnik ima nek program in če ga nima, pač ne more delovati. Ne deluje. A ne? In zdaj to je prva stvar, je to, da naredimo, da pogruntamo, ki je podzavestni program. Naslednja stvar je, da zmolimo zdravilno molitev dekodiranja, se pravi vsemogočni Bog, če je v skladu z božanskimi zakoni, naj se ščistijo v vseh smerih časa in prostora, vse zavedne in nezavedne kode moje duše, ki so povezane in tukaj noter damo pač svojo težavo. In potem vdihnemo skozi nos, roke damo v položaj mudre za moč, za novo energijo, izdihnemo skozi usta, roke damo prislonimo na srčno čakro, izdihnemo in potem je pomembno, da damo roki v klunček in jih usmerimo v štiri zdravilna središča. Se pravi na senca, potem na ščitnico, tukaj, kjer sta dve manjši točki, ki sta povezani z nadledvičnima žlezama, ki sta povezani v bistvu nadledvične žleze, tam se proizvaja stresni hormon. No in potem na sence. Sence vplivajo na epifizo. V epifizi je center za srečo in zadovoljstvo. No in to je drugi korak. Tukaj si ponavljate, vsi nivoji moje duše se polnijo zdravilno Božjo svetlobo in potem date roke v položaj blagoslova in si predstavljate srečen konec oziroma nadaljevanje vaše življenje, iztek tega dogodka. Vsakmo primeru, če imate že težave, avtoimuna obolenja, v tem primeru si vidite sebe, kako ste zdravi, kako ste čili, kako imate energijo in ja, lejte, dobila sem vprašanje od ene gospe, kaj ne naredi zaradi tega, ker ima nastalo, se pravi, ona ima na desni rami ima težave s kalcinacijo. Se pravi, kalcinacija je nezmožno spuščati premika oklepanja. Ona se nečesa oklepa in ne zmore spustiti. Se pravi, ena stvar, tisti, ki imate težave s klepi, se morate prvo stvar vprašati, ali noste v svoji podzavesti program oziroma potrebo po oklepanju varnosti. To je prva zadeva.
Druga zadeva, kar je pa pomembno, da preverimo, ali imate mogoče v svoji podzavesti strah pred premikom naprej. Ne? Vse te dve stvari sta približno isti kovanec, samo dve različne strani. V glavnem, vsakmo primeru, če imamo nek podzavestni strah pred tem, da se ne upamo naprej narediti korak, pač telo sporoča, nekaj se začne dogajati, bolijo nas sklepi, ko nas bolijo sklepi, ja, seveda, mi rešujemo sklepe, ne pa podzavesta. Ne? In naslednja zadeva, ja, ker je pa telo tehnično, je potrebno poskrbeti tudi za to, da deluje tako, kot more. V tem primeru, lejte, vam vsekakor svetujem, dajte začeti uporabljati omega 3 in C vitamin in to zaradi tega, ker omega 3 deluje proti vnetjem na celični bazi, C vitamin pa seveda tudi deluje proti vnetjem na celični bazi. To bi jaz jemala, če bi imela težave s sklepjem, sklepi bi vzela 3-krat na dan omega 3 in 3-krat na dan C vitamin. V glavnem, to dvoje je pomembno zaradi tega, da nahranimo svoje celice. Naslednja stvar, kar bi še naredila, bi pila čaj iz zlate rozge. A veste, zakaj iz zlate rozge? Zaradi tega, ker zlata rozga deluje na razstrupljanje in pomaga pri tem, da grejo čim več strupov iz telesa ven, ker pač telo skladišči strupe v mehka tkiva. Naslednja stvar, gospa Jožica iz Koroške pa svetuje, da takrat, ko imamo težave s sklepi, da si nabavimo glino in si delamo obkladke iz gline. Pravi, da ona jo kupuje v Komendi, tako da to boste sami poiskali na internetu, pa bom prav pogledala tukaj v knjigi spet, ko imajo duše žur, da vidimo osteoporoza, mogoče po nečista menstrualna izgorelost. Zdaj iščem, a veste, ker vam želim kalcinacija sklepov. Aha, poglejte. Glina, glinene obkladke kupite v zelični lekarni, obkladke lahko pustite delovati čez noč. Glina vleče iz sklepa vse strupene tekočine, ustrajajte 3 mesece. To pravi gospa Jožica Okrogrnik iz Skoroške. V glavnem to za omega 3 pa C vitamin sem rekla in čustveni vzrok pa je togost, obtičali ste v nekem odnosu, okosteneli vzorci. Preverite, podzavestna prepričanje, strah me je izraziti svoja čustva, strah me je kritike, strah me je postaviti se zase, potrebo imam, da svoja čustva potlačim. Dobesedno to, kar zdaj le govorim in zdaj kaj narediti naprej. Pomembno je, da čim večkrat na dan ponovite afirmacijo, katero lahko verjamete. Se pravi, osvobajam se vseh spon. Prepričanj in odnosov, ki me zadržujejo v nezadovoljstvu. Dovoljujem si biti jaz. Ni mi treba zadovoljevati potreb drugih. Moja duša se je rodila svobodna. Svobodna sem, lahko grem naprej, stvarstvo me podpira. Tako da v glavnem, to je zdaj iz knjige, ko imajo duše žur. Tako da lejte, zdaj pa če gledamo, kup stvari imamo za počistiti. Jaz zase vem, da še vedno čistim, da na tem mislim, da jaz sem kar zaključila. Ogromno stvari se je nabralo, očitno v zadnjih nekaj življenjih sem lepo počivala ali pa sem si še mečkem bolj zaštrikala moje odnose in sem si naložila še kaj na glavo. Tako da v glavnem vsak izmed nas ima kakšno stvar za predelati v življenju in telo je zgolj zemljevid in nas želi spodbuditi, da nekaj naredimo v tej smeri, da se stanje izboljša. Dajmo zdaj le še kakšno sporočilo, karte prehodu novo dobo, da vidimo, kaj nam stvarstvo sporoča, kaj se skriva v nezavednih, temnih delih mene, prosim za zavedanje. Karma oziroma tema, čiščenje temnih misli, odnosov in vsega tizga, kar je čas, da spustimo. Zaupam Božji hitrosti, vse se ureja v najvišje dobro vseh. To je karta 73. V glavnem dovolite, da se zgodi, da gre naprej, da spustite, vem, da ni enostavno, ko delamo korake naprej, ampak vam pa povem iz lastnih izkušenj, da ko dovolimo
ali pa ko zmoremo izreči tisto, česar nas je najbolj strah, se zgodijo čudeži. Ko sem jaz zmogla, zdaj je točno 6 let od tega, ker sem zmogla izreči dovolj, želim ločitev. Prej enostavno nisem zmogla tega izreči, leta in leta je kričal že v meni, da nekaj moram narediti. In je zanimivo, da sem prej pol leta iskala pisarno, ki bom imela pisarno, ko sem zmogla izreči to, česar me je bilo najbolj strah v mojem življenju. V enem tednu sem srečala eno gospo, pa sva se večkrat srečali in ona pravi, ja, pa kaj ne rečeš, pisarna zraven mene je prosta. Jaz sem prej iskala, šla sem od podjetja do podjetja, tukaj v bistvu na tej relaciji, kjer sem živela, da bi prišla do pisarne, enostavno je ni bilo. A ni to nekaj neverjetnega? No in potem naslednja zadeva, ko sem iskala stanovanje, ki bom živela, spet ga ni bilo in ko sem dovolila, da v moje življenje pokukajo angelčki, veste, kaj sem rekla? Angeli ne najdem. Vi mi najte, najte mi, ki je najboljš za mene in za otroke, da bomo lahko živeli. In dejstvo je, da se je pojavil en gospod, ki me je povezal z eno drugo gospo in ta gospa Darja me je predstavila staršema, in zdaj tukaj, kjer živim, lejte, se počutam res doma. A ni to nekaj neverjetnega, ker ko dovoljš, da se zgodijo stvari tako, kot se morajo zgoditi. Zdaj imam tukaj še Ošotove karte in notranji glas. Pri vsem skupaj je pomembno, da poslušamo notranji glas, ker se bomo popolnosti uskladili. Uskladili sebe v vseh vidikih, notranji glas oziroma naša duša nam govori. Nam govori, nam šepeta, pogosto smo gluhi za ta sporočila in enostavno ne želimo slišati, kaj nam govori, kam nas pelje. Zdaj, ker je bil moj oče v bolnici, je rekel, da je bil v sobi skupaj z enim mladim fantom, ki je začel službo oziroma delal je tudi v vojski in so imeli v bistvu prvi, so šli z avtomobilom karambol, in je zlomil kolk. In sem rekel, kako jasno sporočilo, da je na napačni poti, da to ni njegova pot. In po drugi strani, moj oče kakšno srečo je imel, lahko bi se zgodil v bistvu tudi najhujše in ima v bistvu polomljena nekaj reber polomljenih. Tako da na konc koncev vse je povezano in zdaj je prišla karta prejšnjo življenja. Vse skupaj je povezano s tem, da v bistvu naša duša nas želi spomniti na to, da imamo nekaj za predelati. Da so tukaj vplivi preteklih življenj in da mogoče moramo kdaj kakšno lekcijo narediti v življenju. In ja, vsaka stvar je v življenju prav. Vem, ja, takrat, ko pridejo takeli pretresi, ni enostavno, ampak ja, zaupati v Božje vodstvo, podporo in da se vedno vse izteče tako, kot je v velikem božanskem načrtu. Vedno se zgodi. Ja, in prav vodstvo je prišlo ven. Angelska sporočila dovolj, da angeli delujejo skozi nas, v nas in v našem življenju in potem je vse lažje. Tako da imejte se lepo, uživajte in predvsem vedno sebe postavite na prvo mesto, ker samo na ta način boste lahko naredili tisto, kar želi vaša duša, narediti korake naprej. Uživajte!